Dejanja apostolov, 15. poglavje. In pridejo nekateri iz Judeje in uče brate: če se ne obrežete po Mojzesovi šegi, se ne morete zveličati. Ko je torej nastal razpor in sta se Pavel in Barnaba nemalo prepirala z njimi, sklenejo, da naj gredo Pavel in Barnaba in nekateri drugi izmed njih gor k apostolom in starešinam v Jeruzalem zaradi tega vprašanja. Ko jih je torej cerkev spremila, so šli skozi Fenicijo in Samarijo, pripovedujoč spreobrnjenje poganov, in so s tem napravljali veliko radost vsem bratom. Ko so pa prispeli v Jeruzalem, so jih ljubeznivo sprejeli cerkev in apostoli in starešine in sporočili so, koliko reči je Bog z njimi storil. Toda ostane jih nekaj odločine farizejev, ki so bili vero sprejeli in rekel: obrezovati se morajo in naročiti se mora, naj izpolnjujejo Mojzesovo postavo. In apostoli in starešine se zberu, da presodijo to reč. Ko so se pa že mnogo prepirali, ustane Peter in jim reče: možje in bratje, vi veste, da je od prvih dni Bog med vami izbral, da bi po mojih ustih slišali pogane besedo Evangelija in sprejeli vero. In Bog, ki pozna srca, je izpričal za nje, davši jim Svetega Duha, kakor tudi nam. In nobenega razločka ni postavil med nami in njimi, ko je po veri očistil njihova srca. Zdaj torej, kaj skušate Boga, da nakladate učencem jarem na vrat, ki ga ne naši očetje, ne mi nismo mogli prenašati? Temveč verujemo, da se po milosti Gospoda Jezusa Kristusa zveličamo prav tako, kakor tudi oni. Vsa množica pa omolkne in poslušajo Barnaba in Pavla, ki pripovedujeta, kolika znamenja in čudeže je Bog storil po njiju med pogani. Ko sta pa omolknila, spregovori Jakob in reče: možje in bratje, čujte me. Simon je povedal, kako je Bog najprej obiskal pogane, da bi iz njih prijel ljudstvo svojemu imenu. In s tem se ujemajo besede preroku, kakor je pisano: potem se vrnem in zopet zgradim Davidov dom, ki je padel, in njegove razvaline zopet se zidam in ga postavim, da ljudje, ki ostanejo, poiščejo Gospoda, in vsi pogani, ki se je nad njimi klicalo moje ime, pravi Gospod, ki to od vekomaj znano izvršuje. Zato sodim jaz, naj se ne nadlegujejo ti, ki se izmed poganov spreobrnejo k Bogu. Toda naj se jim piše, da naj se zdržujejo ognušenja z maliki in nečistosti in zadavljenega in krvi. Kajti Mojzes jih ima od starodavnih časov dosti po vseh mestih, ki ga oznanjujejo, ko se vsako soboto njegova postava bere po shodnicah. Tedaj so apostoli in starešine z vso cerkvijo sklenili izvoliti može izmed sebe in poslati v Antiohijo s Pavlom in Barnabom, Juda s priimkom Barsaba in Sila, ki sta bila voditelja med brati. In poslali so po njih to pismo: apostoli in starešine in bratje pozdravljajo brate izmed poganov, ki so po Antiohiji in Siriji in Ciliciji. Slišali smo, da so nekateri izmed nas izšli in so vas zbegali s svojim govorjenjem in zmotili vaše duše, katerim nismo ničesar naročili. Zato smo sklenili ene misli zbrani, izvoliti može in poslati k vam z ljubljenima našima Barnabom in Pavlom, človekoma, ki sta žrtvovala svoje življenje za ime našega Gospoda Jezusa Kristusa. Poslali smo torej Juda in Sila, ki bosta tudi sama ustno isto povedala. Ozvidelo se je namreč Svetemu Duhu in nam nobenega bremena vam več ne nakladati, razen teh potrebnih reči, da se zdržujete malikom darovanega in krvi in zadavljenega in nečistosti. Če se boste tega varovali, boste prav delali zdravi. Poslanci so torej, ko so jih bili odpravili, prišli v Antiohijo, pa zberu množico in izroče pismo. Ko so ga pa prebrali, so se razveselili te tolažbe. A Juda in Sila, ki sta bila tudi preroka, sta tolažila in utrjevala brate z mnogimi besedami.
In ko sta nekaj časa tu prebila, so jo odpustili bratje v miru k tem, ki so jo bili poslali. Sklenil je pa sila tam ostati. A Pavel in Barnaba sta se pomodila v Antiohiji in sta učila in oznanjevala Gospodovo besedo še z mnogimi drugimi. Čez nekoliko dni pa reče Pavel Barnabu: Vrniva se in obiščiva brate po vseh mestih, ki sva v njih oznanila Gospodovo besedo, da vidiva, kako se jim godi. Barnaba je pa hotel, da bi vzela s seboj tudi Janeza, ki se je imenoval Marko. Pavlu pa se je bolje zdelo, da tega, ki se je ločil od njiju v Pamfiliji in ni šel z njima na delo, ne bi jemala s seboj. In nastane razpor, tako da se ločita drug od drugega. In Barnaba vzame Marka in se odpelje po morju na Ciper. A Pavl si izbere sila in odpotuje, priporočen Božje milosti od bratov, in hodil je po Siriji in Ciliciji in je utrjeval cerkve.